A da ne bomo prehitri, da ne končamo prezgodaj današnjega dogodka, se seveda spodobi, da vsi tisti, ki ne vemo toliko o slavnostni akademiji oziroma o celotnem pomenu in uspehu obrtne zbornice Domžale, izvemo nekaj več o tem, kaj in kdo je pravzaprav močna obrtna podjetniška zbornica Domžale, ki sicer, kot sem slišal, najraje rečete kar obrtna zbornica Domžale. Tako da mi ne zamerite, če bom kdaj kakšen O ali P pozabil. Zagotovo pa bomo najprej slišali fajn nagovor strani gostitelja dogodka, strani tistega, ki je seveda najbolj zaslužen za tale današnji dogodek, in sicer gospoda Zorana Poljšaka, predsednika obrtne zbornice Domžale. Lepo prosim za en velik aplaz. Predsednik obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospod Branko Meh, spoštovani župan občine Domžale, gospod Toni Dragar, spoštovani podžupani občine Domžale, gospa magistra Renata Kosec, gospod magister Tomaž Deželak in gospod Marjana Ravnikar, spoštovani podžupan občine Trzin, gospod Rado Vladek, spoštovana predsednica obrtniške komore Koprivniško-Krževačke županije, gospa Irena Kovačević. Spoštovan tajnik obrtniške komore Koprivniško-Krževačke županije, Božo Barač. Spoštovani predsednice, predsedniki, direktorice in direktori Gorenjske in drugih območno obrtnih podjetniških zbornic. Spoštovani podpredsednika obrtne zbornice Domžale, gospod Andrej Počevalšek in gospod Peter Dobravec. Spoštovana direktorica obrtne zbornice Domžale, gospa Karolina Vrtačnik. Spoštovani vsi drugi visoki gostje, sponzori oziroma donatori naše obletnice, poslovni partneri in svetniki. Spoštovani članice in člani obrtne zbornice Domžale, še posebej vsi prejemniki priznanj, dober večer in dobrodošli na slavnostni akademiji ob 40-letnici obrtne zbornice Domžale. 40 let, ki jih v tem mesecu praznuje naša zbornica, je lahko dolgih. Lahko se zdijo vse le trenutek, odvisno, kako človek pogleda na nje. Vaše prehojene poti, dragi obrtniki in podjetniki, so bile mnogokrat tlakovane.
s potoki znoja, z bolečimi žuli, z izgubljenimi živci in denarjem. Trpeli ste vi in trpele so vaše družine. Ker ste se izbrali pot, ki je težja in bolj strma. Ako pride človek na vrh, ko doživi zadovoljstvo, da je nekaj ustvaril sam, kar si je upal, kar je imel voljo in sposobnosti, takrat razgled na opravljeno delo in prehojeno pot najlepši. Leta 1279, ko se je uradno rodila naša zbornica, obrtna zbornica Domžale, kot jih pogovorno še najraje rečemo, je svet že nakazoval, da se bo razvijal še bolj pospešeno. To je bilo leto, ko je Philips naredil prvo zgoščenko, Sony pa je dal na trh prvi Walkman. To je bil čas, ko smo že lahko verjeli, da za vse nas prihaja obdobje blaginje in razcveta. Čeprav je danes moderno jamrati, še posebej med Slovenci, je nesporno, da živimo v daleč najboljših časih in časi so takšni, kakršne naredijo ljudje sami. Da so za nas samoumevni, za generacije naših staršev in starih staršev pa usodljivo lagodni, pa imajo velike zasluge ravno ljudje, ki ste vi naši, to ste vi naši dragoceni člani. Kajti biti obrtnik ali podjetnik ni le fraza, je način življenja, pri katerem ni meje med zasebnim in poslovnim. Zato, dragi slavljenci obrtne zbornice Domžale, neizmerno sem ponosen, da sem lahko del vaše družine. Sprva kot obrtnik, zdaj kot podjetnik, že nekaj časa pa tudi predsednik te ustanove, za katero vam zagotavljam, da bo še naprej delovala kot edini sindikat delodajalcev in naš odličen in vaš odličen servis. Čaka nas še dolg in lep večer, zato bom na govoru kratek. Tudi vam, tudi vsem vam želim, da bi še naprej nizali vaše osebne in poslovne uspehe, da bi takrat, ko gre pot malo po svoje, ne obupali, ampak se zavedali, da imate v sebi moč za vedno nove vzpone in ne pozabite, da v Domžalah ni le fraza, ampak je dejstvo, da se lahko dobesedno kadarkoli obrnete na obrtno zbornico Domžale. Vsem tistim v tej dvorani, ki ste našo in vašo zbornico pomagali graditi, pa tudi tistim, ki pomagali ohranjati njeno dragoceno poslanstvo, se vam na tem mestu iskreno zahvaljujem za vaš doprinos. Kajti brez vas tudi nas ne bi bilo. Hvala. Hvala predsedniku območne zbornice Domžale Zoranu Polšaku za uvodni nagovor. Ja, ki je leto 1979, zgoščenke in walkmani, ne? Obrtna zbornica Domžale združuje podjetnike petih občin. Poleg Domžal še Trzin, Mengeš, Moravče in Lugovica. In vsaka izmed teh občin ima svojo posebnost, o kateri je bila že leta in je še zdaj znana. Recimo v Mengšu kraljujejo glasbila. Od kitar do harmonik, vse se tam dobi. Lukovica je znana po odličnih gostilnah, ki tam domujejo še iz časov, ko je skozi Lukovico potekala cesta Trst-Dunaj. Potem imamo seveda Moravče, kjer živi poslednji pasar na Slovenskem, tisti, ki je krasil krsta maršala Tita, ko je ta bil še živ. In Trzinci so znani kot odlični mesarji, menda so prav oni izumili kranjsko klobaso, tu sicer Kranjčani nismo ravno najbolj sklečni, ampak vseeno pravijo, da so jo in danes so definitivno občina z največ podjetij na prebivalce. Torej, če bi v Domžalah naredili kakšen referendum in priključili Trzin znova k Domžalam, da ne bi bil Trzin samo del obrtne zbornice Domžale, ampak da bi bil tudi Trzin del občine Domžale, bi mora biti lahko slogan prostor zadovoljnih ljudi še nekoliko razširili, še okrasili še kakšnim presežkom. Vse veste, kako pravi, ne? Denar ni vse, pomaga pa, oziroma fajn je, da ga imamo. Sedaj pa prosim, da se mi na odru pridruži gospod Branko Meh, predsednik obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, da bo mi nekaj besed ob jubileju domžanskih kolegov. Da poprosim za aplaus. Spoštovani predsednik območno obrtno-podjetniške zbornice Domžale, spoštovana direktorica, spoštovani župan, spoštovana podžupanja, spoštovani podžupani in seveda izredno čas mi je, da danes lahko pozdravim na tem mestu v imenu obrtno-podjetniške zbornice Slovenije vas, spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki in seveda spoštovane gospe, gospodje.
Lep pozdrav na mojem imenu in seveda imenu Obrtno podjetniške zbornice Slovenije. Danes, ko obeležujete 40-letnico svojega delovanja, so se obrtniki v tej regiji, v teh krajih organizirali zaradi tega, ker so zaznali, da potrebujejo nekoga, da jih bo zastopil, da se združujejo. Brez tega so, brez tistih časih, so se združevali, ko je bila obrt prej izjema kot pravilo. Danes praznujete 40 let. 40 let svoje zbornice, vaše zbornice ali če želite, tudi naše zbornice, ker ste del sistema. In seveda, 40-letnice, letnico delovanja ali 50-letnico za obeležijo tudi vse ostale območne zbornice v Republiki Sloveniji, katerih je 62. Danes imamo močen zbornični sistem. Kljub temu, da je politika leta 2013 nekako z ukinitvijo obveznega članstva nekako mislila, da bo obrtno-podjetniški zbornični sistem prenehal. Toda zgodilo se ravno obratno. V naših vrstah danes postaja kljub prostovoljnemu članstvu 25 tisoč članov. In seveda, lansko leto se je v naše vrste vrnilo ali na novo članstvo nekaj manj kot 2 tisoč članov. Letos nekaj več kot 500 oziroma 700 članov. To so številke, katere govorijo, da potrebujemo obrtniki in podjetniki zbornični sistem. Danes, ko imamo urejen zbornični sistem, ko ga dejansko imamo vsako zbornico v vsakem mestu, v vsakem kraju in da obrtniki in podjetniki lahko iščemo na svete in seveda, da se posvetujemo o naših problemih na naših krovnih organizacijah oziroma na obrtno-podjetniških zbornicah. Danes upam trditi, da imamo zaposlene kompetentne ljudi, kateri znajo in vedo, kak je treba svetovati obrtnikom, kako morajo delovati na trgu, da lahko preživijo, ker mnogokrat to ni enostavno. Seveda, mnogokrat slišimo, da je gospodarska rast v Republiki Sloveniji. Seveda smo zadovoljni obrtniki in podjetniki. Res je, tudi mi smo čutili to gospodarsko rast. Samo ta sredstva, katera pač doprinaša tudi gospodarska rast, mora ostati tudi v podjetji za razvoj in seveda za zaposlovanje teh podjetij, sredstva. In to je nas tudi rešilo v krizi, tisti krizi, katero smo preživeli, predvsem mali obrtniki in podjetniki. In seveda zato želimo, da nas, država, vlada in vsi tisti, kateri nam odločujejo, kako bomo poslovali, nas začnejo razumeti. Razumeti, da potrebujemo takšno poslovno okolje, kot ga imajo urejene evropske države na področju gospodarstva. Seveda, jaz verjamem v naše ljudi, v naše obrtnike, podjetnike, državljane Republike Slovenije, da nismo nič slabši, kot so Avstrijci, Nemci, verjamem, da smo celo boljši. Seveda, zato želimo, da poslanci Republike Slovenije, seveda vlada, začne sprejemati takšne zakone, da bomo lahko se razvijali, seveda zaposlovali in da bodo naši zaposleni, pa ne samo naši, ampak zaposleni v gospodarstvu imeli dostojne plače za dostojno življenje. Zdaj, zadnje čase je bilo veliko govora o minimalni plači. V minimalni plači, seveda na obrtno-podjetniški zbornici, nismo nasprotovali minimalni plači, ker ljudje si zaslužijo dostojno plačilo. Seveda pa nasprotujemo temu izuzem dodatkov iz minimalne plače. Zakaj? Zato, ker bo zopet
delavec dobil zelo malo, država pa z obremenitvijo prispevkov in davkov tudi zopet največ. Zato nasprotujemo. Seveda, zakaj potrebujemo obrtno-zbornični sistem? Tako, da smo lahko sogovorni vladi in seveda odločevalcem. Imamo kar veliko odprtih vprašanj še do vlade, do ministrstva, če omenim samo regresne zahtevke, če omenim poklicne bolezni, če omenim vodarino in seveda, če omenim še tudi embalažo. Ampak to je samo kamenček v temu, kar tare nas obrtnike in podjetnike, ti birokratske ovire. Zato želimo, da se nekaj enkrat v državnem zboru poslanci in poslanke, katere so dobile mandat od nas, da sprejemajo takšno zakonodajo, katera bo odprit slovenskemu gospodarstvu in tudi odprit slovenskem državljanu. To, zato morajo začeti se ne več ločiti na leve in desne, ampak sprejemati takšno zakonodajo, da bodo ne bodo strankarski, ne bodo podlegli strankarskim disciplinam, ampak da bodo nekako spoštovali za tisto, za kar so bili tudi izvoljeni, se pravi, da bodo delali za dobrobit slovenskega državljana, za slovenske državljane. Seveda, lahko bi še govoril o problemih obrtnikov in podjetnikov, s katerim se srečujemo na obrtno-podjetniški zbornici Slovenije, vsak dan in seveda tudi v zborničnem sistemu in skušamo obrtnikom pomagati. Toda danes nisem z vami za to, da bi tarnal, da bi opominjal na takšne ali drugačne probleme, lahko pa zagotavljam, da bomo te probleme reševali, ne bomo se jim pustili. Bomo skupaj z vami, seveda zbornica je močna toliko, koliko ima člana. Na vas je, kak smo močni, ne samo to na vodstvo. Vi ste zbornica in vi ste tisti garant, kateri dejansko lahko garantiramo, da bomo v Sloveniji dosegli tudi v obrti in podjetništvu, tudi mali obrtniki in podjetniki, dostojno zakonodajo, tako da bomo lahko dostojno živeli. Seveda, na koncu mi dovolite, da vam čestitam ob 40-letnici in seveda vam želim še dvakrat toliko vaši in naši zbornici Domžale. Hvala lepa. Hvala predsedniku Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospodu Branku Mehu. Sedaj pa bomo prisluhnili še besedam gospoda z izjemno lepim imenom. Se bom dovolil šalo in sicer povabili bomo gospoda Tonija Dragarja, župana Domžal, župana občine, kjer odpravijo imajo podjetništvo v zraku. Zdaj, če vemo, kako je na Štajerskem in na Dolenjskem, tam tudi radi reče, da imajo v zraku določene stvari, lahko rečemo, da na srečo živite tule v Domžalah, kjer je v zraku skoraj podjetnost. Velik aplavz prosim Toniju Dragarju, županu Domžal. Hvala Toni za prijetno najavo. Spoštovani udeleženci današnje slavnostne akademije, cenjeni gosti, lepo pozdravljeni. Občina Domžale je ugledno in uspešno gospodarsko središče, znotraj katerega se bivajo velika podjetja s prevladujočim tujim kapitalom in tradicionalna mala družinska podjetja. Ena izmed ključnih nalog, ki jih ima znotraj tega lokalna skupnost, je omogočanje pogojev za nadaljni gospodarski razvoj občine. Pri tem se srečuje številni izzivi, saj ima na eni strani določene vzvode, preko katerih lahko ustvarja in ohranja ugodno gospodarsko klimo, po drugi strani pa so ji pri uresničevanju njenih nalog pogosto na poti tudi prepreke, ki so lahko rezultat pretirane birokracije, včasih pa celo pretirana pričakovanja in nerazumevanje.
Eden izmed ključnih vzvodov, ki jih ima za krepitev gospodarske kondicije v rokah lokalne skupnost, je zagotovo odkup strateških zemljišč in priprava ugodnih prostorskih pogojev za investitorje in ter ureditev poslovnih con. Naslednji vzvod, ki ga ima na voljo občina, je sofinanciranje dejavnosti, ki jih izvaja območno obrtna podjetniška zbornica Domžale in so namenjene domžalskim podjetnikom. V načrtu je tudi odkup, prenova in ureditev območja Univerzal v poslovno cono, kjer bi lahko zagotovili prostore za obrtno zbornico, prostori za izvedbo projekta Štartar Domžale, inkubator in coworking prostore. V sodelovanju z zbornico je v načrtu tudi ureditev podjetniške svetovalnice in podjetniške akademije. Za gospodarski razvoj je nujno, da slovi na inovativnosti in podjetnosti mladih, kar smo v naši občini prepoznali in v sodelovanju z zbornico do sedaj izvedli že tri serije projekta Štartar Domžale, preko katerih želimo spodbuditi mlade in podjetne, da zberejo pogum in uresničijo svojo poslovno idejo v domačem kraju. Projekt je doslej k sodelovanju pritegnil več kot 150 nadobudnih podjetnikov. Tudi letošnji zmagovalci so se pridružili obstoječim stanovalcem generatorja brezplačnega coworking prostora, ki nudi tudi brezplačno mentorstvo in mladim podjetnikom omogoča, da uresničijo svojo idejo. Uspešnost in prodornost naših mladih podjetnikov lahko lepo zaokrožimo s Rokom Staričem, ki je s svojo poslovno idejo Rose Nut Butter, arašidovo maslo v lanskem letu prejel prestižni naziv Mladi podjetnik leta 2018. Občina Domžale vsako leto objavi javni razpis za posojila subvencionirano obrestno mero za spodbujanje razvoja podjetništva v naši občini. Na ta način podjetnikom, ki imajo v občini sedež ali in vsaj enega zaposlenega, vsako leto v sodelovanju z banko nudimo izjemno ugodna podjetniška posojila. Občina prav tako nudi ugodnejše pogoje v prvih treh letih ustanovitve podjetja na območju občine v smislu znižanja obveznosti iz naslova za uporabo stavnega zemljišča. Tudi se občina Domžale zaveda, kako pomembna je naložba v znanje, inovativnost in podjetništvo. Zato si vsa leta prizadevamo v okviru finančnih zmožnosti priskočiti na pomoč ter pomagati financirati dejavnosti zbornice, ki povezujejo in družijo ljudi, ki razmišljajo drugače, izven okvirjev, če hočete. Se pa dobro zavedamo, da je naš prispevek k delovanju le delček v mozaiku vašega dela, saj je uspešnost zbornice odvisna predvsem od dobrega vodenja, dobrega sodelovanja med zbornico in člani ter uspešno izpeljanih projektov. Draga naša območna obrtno-podjetniška zbornica, ob 40. obletnici vašega delovanja vam želim, da bi še naprej naša jadra uspešno plula. Gospodu Zoranu Poršaku in gospe Karolini Vrtačnik izrekam zahvalo za trud in prizadevanje k aktivni vlogi zbornice v naši lokalni skupnosti. Kot pravi vaš slogan, skupaj zmoremo več. Srečno! Thank you.
ki nas bo kmalo zabavala z naslednjim glasbeno-pevskim nastopom. Kmalo. Še predtem pa bomo na oder povabili naslednjo govornico, in sicer bo to gospa, ki je v največji meri zadolžena za tole nocojšnje praznovanje, vsaj kar se mojega besedila tiče, je definitivno najbolj zadolžena zanj, in sicer lepo prosim, da se na odru, da se na odru pridruži direktorica obrtne zbornice Domžale, gospa Karolina Vrtačnik. Veliko plaz. V izjemno čast mi je, da mi je usoda namenila priložnost, da lahko obrtno zbornico Domžale vodim v tako pomembnem trenutku, kot je praznovanje njenih 40 let delovanja. Če kje, potem je podjetništvo doma v domžalskem okraju, kjer ga imamo v genih in ga pijemo že z materinim mlekom. Če je bila v času pred mojim nastopom zbornica še mora biti v sponah prejšnjega sistema, smo ji s podjetniško miselnostjo in obnašanjem dodali v jadra veter, zaradi katerega spet pluje v pozitivno smer. Pa saj se ne bi niti spodobilo, da bi v krajih, ki so tako prižeti s podjetniškim duhom in gajstom, obrtna zbornica ne bi prizadevala, da postane prva med enakimi. A saj veste, kako pravi pregovor. Za vsakim uspešnim moškim stoji uspešna ženska. Za žensko pa tudi. Zato imejte, prosim, teh nekaj trenutkov, ko me poslušate, v mislih, da vse dosežke zadnjih let delim s cenjeno in drago kolegico Melani Grubnik, ki je moja teta iz Ozadja. Brez nje naših uspehov ne bi bilo. Ponosna sem, da smo na zbornici znova na široko odprli vrata tistim, zaradi katerih sploh obstajamo, torej članicam in članom. Bodi si preko telefonske številke, ki je dostopna 24 ur na dan, bodi si preko posebnega klicnega centra, v katerem dviga telefon še ena naša neumorna čebelica Petra. Kadar pridete na zbornico, spoštovani članice in člani, smo vas iskreno veseli in upamo, da to tudi občutite. V čast si štejem, da je bila kvaliteta našega dela prepoznana na najvišjem nivoju. Z Gospodarsko zbornico Slovenije in z matično Obrtno zbornico Slovenije smo bili izbrani v konzorci, kjer smo naše storitve dvignili še više, preko projekta SPOT. Prek njega omogočamo podjetnikom in obrtnikom brezplačne ekskurzije, jezikovne tečaje, predavanja, usposabljanja in podobno. Naše svetovalne storitve so na visoki ravni in k nam se prihajajo učiti in nas poslušati tudi iz ministrstev in raznih državnih agencij. Letos pa smo bili izbrani kot edina slovenska obrtna zbornica za sodelovanje na Startup Trainu. Z Orient Expressom smo se skupaj z mladimi podali na nepozabno podjetniško startup izkušnjo v Bulgarijo. In ker so Domžale pač Domžale, smo tudi 1000 kilometrov stran uresničili naš sloves. Naša ekipa se je domov vrnila z nagrado Evropske komisije za najbolj podjetniško, družbeno koristno idejo. In ko smo ravno pri Domžalah, tesno in zgledno sodelujemo z občino Domžale, saj tako njen župan, gospod Toni Dragar, kot občinski svet razumejo, kako pomembno je spodbujanje potencijalov podjetniškega okolja. Nekateri veste, da rada rečem, naj namesto besed govorijo kar dejanja. Zato naj za konec dodam le še misel, ki sem jo slišala nedavno. Podjetništvo, to je diagnoza. Ker skrajšuje življenje enako nevarno, kot bolezni, ki se jih najbolj bojimo. Pa še ena se mi je zasidrala v možgane. Podjetništvo je tudi, oprostite izrazu, shit management. Ker imamo podjetniki vsak dan
najmanj 10 kriznih situacij, ki jih moramo nujno rešiti, pa se nam zjutraj še sanjalo ni, da bi se nam potegnile primeriti. Tako je bilo tudi o pripravi našega 40. rojstnega dne, ki ga praznujemo nocoj. V soboto pa še z večjim dogodkom na tržnem prostoru, kamor vas prav tako vabim. Če se vam bo danes zdelo, da bi lahko kaj izpadlo boljše, kot je ali pa kot bo, se spomnite, da sva držali vajeti dogajanje v rokah dve podjetnici, ki imava že ves mesec nevarno povišan srčni utrip. Pa ne zaradi metuljčka v trebuhu, ampak zaradi shit managementa. Ko bomo praznovali Abrahama, pa obljubljam, da bo vse drugače. Ker bova čez 10 let obezmeljeni v tem poslu že stari mački v obeh pomenih besede. Hvala lepa. Hvala seveda za čudovit nagovor, tudi Karolini Vandrašek. Ja, zdaj nas čaka pa tista druga faza, drugi del prireditve, torej podelitev priznanj in upam, da bo čim manj shift managementa. Gremo torej k podelitvam priznanj. Začenjamo najprej s podelitvijo stanovskih priznanj Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, ki jih lahko prejmejo njeni člani za posebne zasluge. Gospod Branko Meh, njen predsednik, bo podelil zlate, srebrne in bronaste ključe, tako da ga znova vabimo na obrt. Seveda vse prejemnike prosimo, da po dobljenih priznanjih ne zapuščajo odra, ampak da na njem počakajo še na naslednjo podelitev. Takole, gospod Branko, vas pozdravljam. Spoštovane, spoštovani, izredna čast in prijetna dolžnost je, da lahko danes izročim najvišja priznanja posameznikom in seveda tudi organizacijam, katere so gradile obrtno-podjetniški zbornični sistem in seveda tudi gradile obrtništvo in podjetništvo Republike Slovenije. Najlepša hvala. Na odr lahko vas mogoče krmički na bolj proti sami povabim, tako da boste tudi pa da naredimo na tisti levi strani prostor za vse nagrajence, kajti kar nekaj jih bo. Najprej na odr vabimo gospoda Zorana Počeka, gospoda Andreja Počivavška, gospoda Marija Risnik, gospoda Dušana Florjančiča, gospoda Braneta Laba in gospod Ireno Kovač, ki bo prejela posthumno priznanje podeljeno njenemu pokojnemu bratu gospodu Stanetu Kovaču. Pa vas prosim, da tudi jale stopite takole. Mi pa lahko danes seveda in da... Zlat pečat Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije prejme območna Obrtno-podjetniška zbornica Domžale. En velik aplavz! Gospod Zoran Počak je dolgoletni predsednik območne Obrtno-podjetniške zbornice Domžale. Dva mandata je bil član upravnega odbora pri OZS in je dolgoletni član sekcije kozmetikov in član skupčine OZS. Njegova prizadevanja in delo pri razvijanju obrtništva in podjetništva so izjemnega pomena. Prav tako pa je kot dolgoletni član izvršnega sveta občine Domžale tvorno prispeval k razvoju obrtništva in podjetništva v lokalnem okolju. Ves čas aktivno sodeluje tako v okviru gorenjskih obrtnih zbornic, kot tudi na nivoju sistema. Kot direktor in ustanovitelj podjetja Koželj d.o.o. je s svojimi izdelki vrhunske kvalitete prispeval k boljšemu zdravju in rehabilitaciji tako vrhunskih športnikov, kot tudi vseh ostalih. Njegovi izdelki so prepoznani po vsej Sloveniji in tudi mednarodno. Gospod Počak prejme zlati ključ. Pa že vabimo še eno fotografijo, pa ne bili. Pa lahko damo še en aplavz, vedno sem fotografijo presegel, ker se pa smo očko razdavljali. Torej, hvala. In vabimo že gospoda Andreja Počivavšek. Gospod Andrej Počivavšek je soustanovitelj območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale in ustanovitelj sekcije elektrodejavnosti.
Kot njen dolgoletni predsednik se je izjemno izkazal na področju snovanja tehničnih smernic elektroinstalacije, prav tako še sedaj aktivno sodeluje pri njihovi noveli kot član tehničnega odbora. Izjemnega pomena je njegovo aktivno sodelovanje pri postavitvi monsterskega sistema. Bil je tudi predsednik komisije za monsterske izpite, je član raznih komisij, med drugim tudi preglednik kandidatov praktičnega dela, tako za monstre kot tudi v srednjih šolah. Aktivno predava v sklopu izobraževanja Elektrotehniške zveze Slovenije, je dolgoletni podpredsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale in dolgoletni član skupščine OZS. Že dva mandata je član sveta Zavoda srednje šole Domžale kot predstavnik vlade Republike Slovenije. Kot dolgoletni član izvršnega sveta občine Domžale je tvorno prispeval k razvoju obrtništva in podjetništva v lokalnem okolju. Gospod Počivalšek prejme zlati ključ. Pokojni gospod Stane Kovač je bil dolgoletni podpredsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale. Kot predsednik njene sekcije gostincev je izjemno prispeval k ohranjanju in povezovanju gostincev v lokalnem okolju. Kot član sekcije, OZS si je vse skozi prizadeval za aktivno sodelovanje znotraj sekcije. Kot občinski svetnik je s svojim požrtvovanjem in nesebičnim delom tvorno prispeval pri povezovanju obrtništva in podjetništva na lokalni ravni in dvigu ogleda ter tvornega sodelovanja območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale z vsemi ključnimi deležniki. S svojim delom je prispeval k vzpostavitvi in ohranitvi dobrih vezi z občino Domžale in tako omogočil, da je bil glas domžalskih obrtnikov in podjetnikov uslišan in upoštevan pri lokalnih odločevalcih. Gospod Stane Kovač posthumno prejme zlati ključ. Gospa Marija Resnik je dolgoletna predsednica nadzornega odbora območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale. Je dolgoletna članica sekcije tekstilcev. Tvorno je sodelovala pri otvoritvi nove stavbe območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale pred 10 leti. Kot predsednica nadzornega odbora vse skozi aktivno in tvorno prispeva k uspešnemu delovanju zbornice. Obenem pa je s svojim velikim talentom in smislom za modo poskrbila, da se je ime domžalskih obrtnikov desetletja povezovalo z vsemi najeminentnejšimi predstavniki slovenske estrade in kulture. Gospa Resnik prejme srebrni ključ. Florjančič je dolgoletni član skupščine območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale ter dolgoletni član sekcije za promet. Vselej se je aktivno boril za status in pravice avtoprevoznikov. Aktivno in tvorno je prispeval k osveščenosti in povezovanju avtoprevoznikov naše zbornice. Bil je tudi član upravnega odbora, ki je s svojim aktivnim delovanjem prispeval k uspešnejšemu delovanju zbornice. Gospod Florjančič prejme bronasti ključ. Zdravljeno priznanje, Dušanu Florjančiču podelili naknadno in pa vabimo še gospoda Braneta Lapa. Gospod Brane Lap je bil dolgoletni član skupščine območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale ter dolgoletni član sekcije resnih strok. Kot član upravnega odbora je aktivno in tvorno sodeloval pri povezovanju in delovanju naše zbornice na lokalnem območju in širše. Je cenjen mojster svojega poklica tako v Sloveniji kot tudi drugod. Gospod Lap prejme bronasti ključ. Hvala seveda podeljevalcom, gospodu Mihu. Takole, ja. Mečne se bomo še fotografirali. Seveda, lahko tudi to naredimo. Takole, bomo postavili tule na sredino, pa bosta fotografa točno povedala tako. Mi bomo pa spet zaploskali, ker si definitivno. To smo rekli, da je to že tudi danes poslužim priznanje za zaključiti kolonski atak. Tako, še večkeno naprej, še večkeno naprej, še večkeno, mislim, da bo red. Hvala, zdaj vas pisam še ove pogled. Takole še en pogled in... Še enkrat.
se je tole Photoshop in grad. Okay. Čestitke in hvala fotografom, hvala seveda tudi vam. Ostalite prosim na ogru, podeljevalcu, gospodu Miku, pa se zahvaljujem za podeljevanje priznanja. Hvala torej gospodu Miku. Seveda vas od dobitnike priznam, prosimo, da ostanete na odru. Gospod Proša, prosim, če ostanete na odru. Hvala. Seveda čestitke tudi vsem najvidnejšim in najbolj aktivnim članom, ki so prispevali svoj delež k vzpostavljanju dobrega podpornega okolja za razvoj obrti in podjetništva, za kar so prejeli najuglednejša stanovna priznanja. Ja, že prej smo slišali, strani Karoline, seveda gre za delo vseh. Gre za delo celotne zbornice, za pomoč mnogih, ki bi si danes zaslužili biti na odru in je vsaj kanček nagrade vaše tudi. Sedaj pa sledi podelitev posebnih priznanj obrtne zbornice Domžale. Poleg prejemnikov, ki so že z nami na odru, jih prejmejo še gospod Peter Dobravc, gospa Mija Hribar, gospod Jure Hrovat, gospod Marko Petrlin, gospa Sabina Potrega, gospod Zvone Škarja, gospa Suzana Majič, gospod Stanislav Smrkol, gospod Franci Albel, gospa Mida Redel, gospod Marjan Smolnikar in gospod Toni Dragar Župan. Naj se nam pridruži tudi gospa Karolina Vrtačnik, direktorica obrtne zbornice Domžale, ki bo podelila prvo priznanje gospodu Zoranu Košaru. Zadnji kotiček. Mislim, da lahko stopite vsi vsaj en korak naprej. Tako da, ja. Prvo priznanje bomo podelili torej podelitev posebnih priznanj močne obrtno-podjetniške zbornice Domžale najprej predsednik gospod Zoran Košek. Prejme posebno priznanje za dolgoletno aktivno in požrtvovalno vodenje obrtne zbornice Domžale in izjemen doprinos njenemu razvoju. Veliko aplavz za prosim. Tako da čestitke seveda Zoranu Košaku, ki bo od sedaj dalje pomagal seveda Karolini podeljevati priznanja naprej. Naslednjega bomo povabili Andreja Počivavška. Podpredsednik gospod Andrej Počivavšek prejme posebno priznanje za izjemne zasluge pri nastanku in razvoju obrtne zbornice Domžale in za aktivno ter plodno sodelovanje v organih zbornice. Torej, Andrej Počivavšek. Opala. Kot vidimo, so zelo trdno narejena priznanja, ne bo nič kudega, ki bi še kaj kakšno pari. Tole je bilo zmenjeno A-test deluje. Podpredsednik gospod Peter Dobravc pa je naslednji, ki prejme posebno priznanje. In sicer prejme posebno priznanje za nesebičen in izreden angažma pri organizaciji praznovanja 40-letnice zbornice ter ostalih aktivnosti ter za izjemen prispevek pri medsebojnem povezovanju v lokalnem okolju. Podpredsednik gospod Peter Dobravc. Čestitke še enkrat. Pokojni podpredsednik gospod Stane Kovač. Prejme posthumno posebno priznanje za neprecenljiv trud in doprinos krepitvi obrtne zbornice Domžale ter za izjemen prispevek k povezovanju v lokalnem okolju. Predsednica nadzornega odbora, gospa Marija Resnik, za dolgoletno predano delo v organih obrtne zbornice Domžale in za velik doprinos kulturi oblačenja. Slišal sem zgodbe, kako so včasih gospe iz okolice Domžal hodile v Pariz in New York širih modo in jo vračale domov v naše kraje.
vidim, da se je to zadržalo tudi v današnjih časih. Gospod Dušan Florjančič prejme posebno priznanje za dolgoletno aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter nesebično in neutrudno prizadevanje za boljši položaj avtoprevoznikov. Dušanu bomo tako kot predhodno priznanje tudi tega dodelili kasneje. Gospod Jure Hrovat prejme posebno priznanje za dolgoletno aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za neprecenljiv prispevek k razvoju krčanske stroke. Čestitke gospodu Juretu Hrovatu. Gospod Marko Peterlin prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za postavljanje novih mejnikov na področju gradbeništva. Čestitke na vas, gospodu Marko Peterlin. Čestitke. Gospa Sabina Podbrega prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za postavljanje novih standardov v računovodski stroki. Gospod Zvone Škarja prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za mojstrstvo na področju toplotne obdelave kovine. Gospa Suzana Majdič prejme posebno priznanje za aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za aktivno podporo pri izvajanju aktivnosti zbornice. Čestitke Suzani Majdič. Gospod Stanislav Smrkolj prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za pomemben doprinos k razvoju gostinstva in pivovarstva v lokalnem okolju. Čestitke prav tako gospodu Stanislavu Smrkolu. Gospod Brane Rad prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter za postavljanje visokih standardov tesarstva. Upokojeni obrtnik, naslednji, hvala čestitke Brani Tulapu, upokojeni obrtnik gospod Franci Auber prejme posebno priznanje za dolgoletno, aktivno in tvorno sodelovanje v organih obrtne zbornice Domžale ter pri ohranjanju mojsterske tradicije na področju ročne izdelave pečnic. Čestitke gospodu Avlju, upokojena obrtnica, seveda še fotografija. Hvala. Upokojena obrtnica gospa Vida Reter prejme posebno priznanje za aktivno sodelovanje pri ustanovitvi in začetku razvoja obrtne zbornice Domžale. Tako le še ena fotografija za spomin. In še enkrat čestitke. Upokojeni predsednik in častni član gospod Marjan Smolnikar prejme posebno priznanje za aktivno sodelovanje pri ustanovitvi in razvoju obrtne zbornice Domžale. Takole še priložnost za fotografijo. Še ena fotografija bomo naredili. Čestitke gospodu Smolnikarju in seveda še naprej želimo uspešno okrevanje po hudi poškodbi.
in pa župan gospod Toni Drago prejme posebno priznanje za izjemen in neprecenljiv doprinos pri spodbujanju in ohranjevanju obrti in podjetništva v lokalnem okolju ter za izjemno župansko držo pri razumevanju in reševanju podjetniške problematike. Tako da še priložno za fotografijo, no zdaj veste, zakaj sta dva podeljevalca, tako da smo zadostili vsem. Takole, hvala, zdaj pa mislim, da bo še en primeren trenutek, da vas predvsem tiste v zadju, ki nas mečke namoti tale svetloba, sredi projektorja, povabimo še en korak bliže. Tu ne bo Marjan Smolnikar nekako črta, na kateri morate stati in pogledamo seveda vsi proti fotografoma, ki bosta najbrž pogledala, če vse, ki ima, sto lahko v teh vrstah. Kar še malo naprej stopte. Takole? Še mečkeno? Še mečkeno? Jaz se bom mogel pa omakniti, če nekaj zvijati, da sem opazen, te znanje druge. Takole, in tako kot vedno, vse veste, ne? A so v redu, a gre še to kam? V redu. Če vsi vidite fotoaparat, ki vas fotografira, potem je v redu. Če ne, se premaknite levo ali desno. Takole. In vse vemo, ne? Če se ploska v zadju, so slike vse lepše. Vemo še en velik aplauz, da bi se kako vsi ti prizna, odnočno vrta politiško zboru za Domžale. Spoštovani, spoštovani. Kot prejemnik nagrade se moram zahvaliti obrtni zbornici Domžale. Moram priznati, da ker sem bil star 20 let, sem štartil z obrtjo. Po 40 letih sem ugotavljal, da smo v Sloveniji obrtniki največja firma. In te dnes se premalo sliši, zato poudarjam, da naša obrtna zbornica še vedno aktivno deluje, tako kot je do zdaj. Hvala. Še enkrat čestitke vsem. Sedaj si bomo privoščili malenkosten oddih od priznanj in sicer danes smo slišali že glasbeno točko, kaj bi lahko še? Poleg glasbe, kaj recimo bi lahko še bilo na odru? Ples. Slišal sem ples in odgovor je pravilen, da bili ste 1 milijon evrov. Seveda. Zdaj pa nam boste večer popestrila mlada plesalca in sicer sta tule v zadju že pripravljena Tinkara in Brin iz plesne šole Miki, ki nam boste zaplesala energičen ča-ča-ča. Prejme velik aplauz Tinkara in Brin.
Tinkara in Brin. Wow, hvala za tale ča-ča-ča. Mislim, da je to tisto, kar smo potrebovali, da se ogrejemo pred sklepnim dejanjem, pred podelitvijo jubilejnih priznanj Obrtne zbornice Domžale. Na oder znova vabimo predsednika Obrtne zbornice Domžale, gospoda Zorana Poljšaka, za njim pa bomo povabili naslednje, torej tiste dobitnike jubilejnih priznanj. In sicer, da poprosim, da se nam tule pridružijo. Janez Drolka, Drolka Janez SP, Ključavno čarstvo. Marko Korošec, seveda si lahko kar damo aplauz vsako. Marko Korošec Divič, prevozi in druge storitve D.O. Žarko Uršič, avtoprevozništvo in gradbena mehanizacija Žarko Uršič SP. Pa Marija Miklavčič, Miklavčič Marija SP, izdelovanje predmetov iz plastičnih mask in umetnih smol. Pa Anton Ručiga, gostilna Ručiga in Gašpar Ručiga SP. Pa Marija Resnik, butik Resnik, proizvodnja in trgovina D.O.O. Andrej Počivalšek, skupina Počivalšek, proizvodno in trgovsko podjetje D.O.O. Anton Zorman, Alkoditer, Alkoservis in trgovina D.O. Rok Drolka, Drolka kovinsko predelovalno podjetje D.O.O. Franko Drolka, da si ti nekaj podjetje. Ter Peter Strniša, Strniša Peter SP, kovino strugarstvo, kovinska galanterija. Gospod Peter, lahko ostanete kar v dvorani, vam bomo seveda priznanje podelili v dvorani. Tako da se vam mislim, da smo. In se naj mislim, da lahko začnemo s podelitvijo. Še enkrat bomo povabili gospoda Janeza Drolko, Drolka Janeza SP, ključavno čarstvo k podelitvi prvega jubilejnega priznanja Obrtne zbornice Domžale. Gospodu Janezu. Naslednji, Marko Korošec Divič, prevozi in druge storitve D.O. Štitke, Marko. Žarko Uršič, avtoprevozništvo in gradbena mehanizacija Žarko Uršič SP. Žarka mislim, da ni tule, bo pa seveda nagrado prejel naknadno. Pa potem Marija Miklavčič, Miklavčič Marija SP, izdelovanje predmetov iz plastičnih mas in umetnih smol. Tako, potem lahko kot naslednjega povabimo Antona Ručigaja, Kostina Ručigaj, Gašpar Ručigaj SP. Čestitke gospodu Ručigaju. Marija Resnik, butik Resnik, proizvodnja in trgovina D.O.O. Mariji Resnik, pa Andrej Počivalšek, skupina Počivalšek, proizvodno in trgovsko podjetje D.O.O. In pa
Peter Strniša, Strniša Peter SP, Kovino Strugarstvo, Kovinska galanterija, še deseti prejemnik jubilejnega priznanja Obrtne zbornice Domžale. Prosim za še en velika prav. Čestitke seveda tudi gospodu Petru Strniši, čestitke za prejeto priznanje. In seveda, čestitke vsem, bomo pa tole priložnost izkoristili najbrž za še eno fotografijo, dobivam. Ja, najbrž. Praši, vpraša. Bi vas spet povabil, če lahko stopite mečkeno bližje. Takole. Bilo možno potem fotografijo narediti tudi spode, toliko da je damo še gospoda Petra na fotografijo? Lahko. Potem pa mislim, da vas bomo najprej takole fotografirali, potem pa bomo naredili. Tako, večko na skrb, skrb stopne. Tukaj le se imete malo dolazi. Tako, tako, eko, super. Evo, in nasmeh vsi na obraz? Takole. In imamo fotografijo za večji spomin. Zdaj vas pa seveda lahko prosimo, če naredimo še eno fotografijo tudi spodaj. Takole pri gospodu Petru, toliko da bo tudi Peter seveda na fotografiji. Takole. Mi bomo počasi povabili glasbenike, ker bodo rabili kar nekaj časa, da bodo tale oder pripravili. Tole bomo pa seveda vse skupaj izkoristili za to, da naredimo eno skupinsko fotografijo vseh prejemnikov jubilejnih priznanj Obrtne zbornice Domžale. Torej vseh deset, če povemo še enkrat, Janez Drolka, Marko Korošec-Dimaš, Žanko Uršič, Marija Miklavčič, Anton Ručigaj, Marija Resnik, Andrej Počivavšek, Anton Zorman, Rok Drolka in Peter Strniša. Takole lahko naredimo še eno fotografijo z vsemi desetimi prejemniki jubilejnih priznanj Obrtne zbornice Domžale. In še en nasmeh. Takole. Čudoviti ste bili. Najlepša hvala še enkrat in predvsem čestitke za prejeta priznanja. Ja, po toliko upravičenih besedah, seveda smo izjemno ponosni na naše slavljence, pa sledi glasbena popestritev. Napovedal sem vas že prej, vidim, da ste odlično in hitro pripravljeni, gremo še en velik aplavz za skupino Alpix. Alpix, zdravljeno. Upam, da ste slišali, ti je tudi ven. Se tako služi.
napisal so dve pesmi, da lahko zaigramo, a nam dovolite še tretjo. Romano je fajn. To ste prav fajn. Prihaja iz mesta, ki je pobrateno z Domžalami.
In ob tej priložnosti so pripravili prav posebno darilo za domžalsko zbornico. Poslopje območne obrtno-podjetniške zbornice Domžale. Hvala Ireni Kovačič, hvala za ugodno iznenađenje in hvala, što ste došli iz Koprivnice posjetiti nas v Domžale. Hvala še enkrat, ko rekli Ireni Kovačič, posjetiti obrtniške zbornice Koprivnice Domžale. Za to darilo smo bili izmenjeni vnaprej. Zdaj pa prihaja še eno darilo, za katerega smo me nekaj naprej podrezali predstavniki gorenskih obrtnih zbornic, pa bom poklical kar Aleša Pangašiča na odr, da nečkaj nam pove za kaj gre. Aleš Pangašič, bom prosim za aplavz predstavnik gorenskih obrtnih zbornic. Tam seveda se bomo pridružili tudi gospod Zoran Poljšak, predsednik obrtne zbornice Domžale. Aleš, za kaj gre? Tako bom pa izkoristil priložnost, ki je mikrofon tukaj. V prvem stavku seveda najlepša hvala za povabilo gospodu predsedniku, seveda pa tudi iskrene čestitke v vašem jubileju iz naših gorenjskih območno-obrtniških podjetnih zbornic. Te pa so seveda delom povrst Jesenice, Radovnica, Kranj, Škofja Loka, Tržič in pa seveda Kamnik. Se pravi, iskrene čestitke v vašem jubileju in še ena mnoga leta. Vse, da si lahko dovolim šalo, se do te zgorenci, tole je pa nekaj posebnega, da dobiš darilo, ampak korenca. Hvala Alešu Pangašiču za to lepo presenečenje, hvala seveda Ireni Kovačič za prav tako lepo presenečenje, za to, da smo ta rojstni dan po pesmi obdarili še z darili in z nagradami. Pa smo pri koncu. Naj v koncu še z enim velikim aplavzom nagradimo vse prejemnike priznanj. Tako strebi Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije kot Obrtne zbornice Domžale. Dajte še en velik slovenski aplavz za vsem prejemnikom priznanj. Bravo! Vi ste tisti, ki ste krivi, da ste obrti podjetništvo doma v Domžalah. Vi ste tisti, ki ste krivi, da imate to v vašem DNK-ju, da to dobite preko preko materinega mleka, ko smo prej slišali. In prosim, nadaljujte v tej maniri še naprej. Preden odidete na zaključno druženje, pa je prav, da se v imenu vodstva Obrtne zbornice Domžale zahvalim še vsem sponzorjem in donatorjem, ki ste finančno pripomogli k izvedbi nocojšnjega in prihajajočega sobotnega dogodka. Ne pozabite, v soboto med 9 in 13 ura se družimo na tržnem prostoru Domžale in prav tako praznujemo. Najlepša hvala se prvim sponzorjem Adriatic Slovenika po pravilu vodovodnih inštalacij Dušan Škupar, Gašper Škupar, Dobran Transport, Jagro Strgodine Jagar, Domal projektiranje proizvodnje in montaža, SD Guzel, Simpli Good Kava, Breza Špedicija in Transport, Hrovat Juri SP, Splošno pečanstvo. Obravnostnim sponzorjem Davida Ohran Ljubno, Avtoprevožništvo in posredništvo Jerek Trans Dušan Vajda SP, Koželj, predelovanje zelišči Dob, Degra podjetje za gradbeno in trgovinsko dejavnost, Sam Domžale, specialna gradbenotehnika Grčar Pirovo, ostrejše podjetje za stavbno kleparstvo, kravstvo, tesarstvo in izolaterstvo, Klima Hafner, montaža in servisiranje prezračevalnih naprav, Cilj, podjetje za trgovino, drobni kovinski in nekovinski izdelki Habjan Anton, Kast, proizvodnja trgovine in storitve, SS Metal, proizvodnja trgovine in prevozi, Špar Kase, Leasing S, inštalacije Mihelčič, Janez Mihelčič in Lesam, mizarstvo in trgovina. Wow, že ta seznam je res fenomenalen. Hvala vsem za podporo, za sponzorstvo in donacije. Dajmo še veliko. Rojstni dan ima pesem, rojstni dan ima darila in rojstni dan ima pogostitev. Darila smo dali pesem, pesem prav tako, pogostitev pa je za vas pripravljena v predverju. Torej vas lahko počasi povabim na pogostitev in na druženje v predverje, te vam seveda zaželim prijeten večer še naprej in ne pozabite v soboto, upam, da se znova srečamo. Hvala in prijeten večer še naprej.